Hvala lepa, lep pozdrav. Kot je rekla Agata, je to po knjigi o dvorcu Betnava druga knjiga iz zbirke Kastelologika Slovenica, ki smo jo zasnovali na Zgodovinskem inštitutu Milka Kosa in na Umetnostno-zgodovinskem inštitutu Franceta Steleta. Knjiga je nastajala kar dolgo, prvi pogovori so stekli leta 2014, tako dolg časovni razpon nam je povzročil kar nekaj sivih las, ampak sem vesel, da je knjiga izšla ravno letos, ker smo na ta način lahko vanjo vključili praktično vse teme, ki smo si jih zastavili. V tem letošnjem letu je tudi sovpada z 800-letnico prve omembe gradu Turjak, namreč grad Turjak je v neki listini omenjen prvič leta 1220 in pa izid knjige sovpada tudi s ponovno otvoritvijo gradu Turjak, ki je bil, kot veste, nekaj let zaprt. Se pravi, ker smo lahko vključili vse zastavljene teme, je nastal zelo velik obseg, kot vidite, 1300 strani, 25 prispevkov, 21 avtorjev, nekateri avtorji so namreč prispevali več prispevkov, tako da smo morali vse skupaj razdeliti v dve knjigi. Tudi sama tematika je zastavljena zelo na široko, kar je tudi smiselno, ker lahko le na ta način zaobjamemo celovitost neke grajske stavbe v vsej njegovi zgodovini. Knjiga je zastavljena tudi zelo interdisciplinarno, prevladujejo sicer članki, prispevki iz zgodovine in umetnostne zgodovine, vendar so zastopane tudi arhitektura, etnologija, muzeologija, slovenistika in podobno. Na tehtnost knjige ne kaže le njen obseg, ampak tudi znanstveni aparat. Če samo za vtis povem, da so bili uporabljeni viri iz več kot 30 arhivov doma in v tujini, da so bili uporabljeni tudi ustni viri, več kot 30 je na žalost le nekaj iz prve roke, ampak to je seveda tudi razumljivo. Zakaj smo se odločili ravno za grad Turjak? Kot je že povedala Agata, gre za enega najpomembnejših, najstarejših in najbolj prepoznavnih gradov v Sloveniji. Star več kot 800 let, tista omemba je samo najstarejša, ampak pokazale so raziskave, da je zasnova gradu vsaj 150 let starejša. Grad je preživel vse srednjeveške fajde, kmečke punte, turške vpade, tudi nenaklonjen čas po letu 1848, preživel je tudi Prvo svetovno vojno, dokler ni bila potem zanj usodna Druga svetovna vojna, tako da lahko rečemo, da se v zgodovini gradu zrcali zgodovina tega osrednjega slovenskega prostora. Če tukaj prištejemo še njihove lastnike, rodbino Auersperg, ki so ga zgradili in ga imeli praktično do konca, se pravi skoraj 1000 let, potem lahko vidimo, kakšen neprecenljiv zaklad je pravzaprav grad Turjak. To je dejansko kulturna dediščina par excellence. In če se zatečem v zakladnico slovenskih prispodob, lahko rečem, da bi ga morali čuvati kot punčico svojega očesa, ampak smo dostikrat z njim ravnali kot svinja z mehom. Tako da ta knjiga opozori na pomen gradu Turjak, razkrije njegovo zgodbo in upam, da opozori na večje zavedanje, kaj grad Turjak pravzaprav za slovensko zgodovino pomeni. In upam, da bo dal tudi zagon za njegovo nadaljnjo revitalizacijo, kar je seveda tudi smisel in namen celotne zbirke Kastelologika Slovenica. Tako da, če zaključim, tole je knjiga s težo za grad s težo.